Torej, dobrodošli na webinarju, kako si CV-jem zagotoviti povabilo na razgovor. Zdaj, ker vemo, da je nujno potrebno, da vam zagotovimo to diskretnost in zasebnost pri iskanju zaposlitve, bi samo povedala, da webinar snemamo, ampak se vas ne bo videlo na posnetku, tako da vas to slučajno ne bo skrbilo. Moje ime je Ksenija in sem vodja marketinga na Manpower Group Slovenija. Mogoče za začetek, medtem ko čakamo, da se nam pridružijo še drugi udeleženci, bi sem povedala nekaj besed na kratko o nas, kaj delamo. Torej, Manpower Group je globalna družba, prisotni smo v 80 državah po celem svetu in imamo 2700 lokacij oziroma pisarn. Zdaj, večina od vas je verjeten, pač Manpower Group oziroma kadrovsko agencijo predstavlja kot nekega posrednika med podjetjem in zaposlenimi, kar je čist res. Nudimo pa podjetjem še druge storitve, torej razvoj kadrov, psihološko testiranja, obračun plač, analize, raziskave in tudi druge storitve. Zdaj, če grem kar na webinar sedaj, kaj je namen današnjega webinarja? Torej, kadrovniki imajo v procesu selekcije pred sabo vedno kar neki prijav kandidatov. In zdaj, vaše izkušnje so velikrat zelo podobne izkušnjam drugih kandidatov. Zato vas bo v nadaljevanju kolegica in današnja predavateljica vodila čez te zakonitosti dobrega in slabega CV-ja, torej življenjepisa. In zdaj mogoče sem še par besed o Mirjam, naši predavateljici. Torej, Mirjam je specialist za iskanje in selekcijo kadrov v Manpower Group Slovenija, mislim, da že 4 leta, ne, Mirjam. Torej, pri svojem delu je osredotočena predvsem na iskanje višjih tehničnih profilov in ima tudi sama izkušnje s kadrovanjem v večjem proizvodnem podjetju. Torej, Mirjam je bila sama kadrovnica v podjetju Henkel. Kot pravi, pa vedno skuša vzpostaviti nek iskren odnos med strankami in kandidati, torej najde ta perfect match med vašimi željami in pričakovanji podjetja. Torej, zdaj vas pa res lepo vabim, da postavljate čim več vprašanj, da bo ta dogodek čim bolj interaktiven, zanimiv. Vprašanje lahko zapišete v chat. Tole najdete ga skupaj spodaj v tele spodnji vrstici. Kliknete in zapišete noter vprašanje. Tako da sedaj bi pa kar predala besedo Mirjam. Hvala, Ksenija. Ja, zdaj, kot je Ksenija že povedala oziroma me je nakratko predstavila, jaz sem se nekako prvič srečala z pregledovanjem CV-jev, torej leta 2007, to je zdaj že 14 let, tako da je res v tem času so se stvari spremenile. Zadeve so drugačne, pri CV-jih tudi kot drugje, je treba res slediti tem trendom, torej, da sledite temu, kar je v pisanju CV-jev in prijav, zdaj kakšne smernice so, to velja posebej za tiste, ki ste zaposleni, mogoče dlje časa na enem delovnem mestu, pa bi želeli zdaj neko menjavo, se pravi, da se tudi nekako osredotočite na to, kaj je zdaj in če lahko temu tako rečemo. Torej, cilji današnjega tega srečanja so v bistvu, jaz vas želim nekako opremiti, če lahko temu tako rečem, z nekimi orodji, nasveti, tudi preko čist konkretnih primerov, res tako CV pripraviti na ta način, da si dvignete res možnost povabila na razgovor. Zdaj vemo, da vaš cilj najbrž je, končni cilj, se pravi dolgoročni, je neka zaposlitev nova. Kratkoročni cilji pa so zagotovo razgovori, se pravi najprej prvi krok, potem drugi krok. Zdaj, moj cilj danes pa je, da boste od tega srečanja odnesli v bistvu vsaj eno koristno, konkretno informacijo, en koristen nasvet, ki ga boste vpeljali v prakso in na ta način prišli bliže temu vse kratkoročnemu cilju, torej razgovoru. Zdaj, če si pogledamo, kaj bomo danes, o čem bomo govorili, torej malo se bomo dotaknili tipov CV-jev, se pravi, mi poznamo več različnih oblik CV-ja, tako da tu boste spoznali v bistvu, kateri CV je nekako za vas najprimernejši, glede na to, kje ste trenutno v svoji karieri. Potem bomo govorili o vizualni podobi CV-ja, se pravi, kako ga oblikovati,
kako mora CV izgledati, pa tudi kako ne sme izgledati. Potem bomo nekaj spregovorili tudi o sestavinah, torej kaj sodi v CV, kaj ne sodi v CV, katere sestavine morajo biti, katere so poljubne. Nekaj malega tudi o dolžini, torej kakšna je zaželena dolžina, pa kakšna v bistvu tudi je večina CV-ov, ki jih prejmemo. Seveda moramo tudi se dotakniti najpogostejših napak, katere so to pri pisanju CV-ja in pa tudi spremnega pisma. Omenjali bomo namreč tudi spremno pismo, ker je to vseeno ključen del prijave. Potem, kar se tiče primerov, nekaj primerov si bomo pogledali konkretnih. Čas bo pa absolutno, tako kot je Ksenija rekla, tudi za vaše vprašanja, tako da kar pogumno potem tudi na koncu webinarja ste dobrodošli, da karkoli vprašate, pa tudi seveda vmes. Bomo pa verjetno tudi mi kakšno vprašanje zastavili vam tekom tega srečanja. Zdaj mogoče čisto za začetek neka zanimivost. Tukaj pred nami je življenjepis oziroma prijava Leonarda da Vincija. Se pravi, zdaj smo zajadrali globoko nazaj na zgodovino CV-ja. Torej, to je iz 15. stoletja, takrat je Leonardo da Vinci v bistvu pisal vojvodi v Milano in se prijavil, lahko rečemo, na delovno mesto. Zdaj, kar je tu zanimivo, je mogoče to, da je da Vinci v bistvu že takrat razdelal svoj življenjepis po točkah, vidimo, da jih ima 9. Navedel je v bistvu svoje izkušnje, svoja znanja in kaj je najpomembnejše, povedal je v bistvu, kaj lahko on naredi za Milano. To je zelo pomembno. Se pravi, to so zdaj neke sestavine prijave, ki ostajajo še dan danes in ki v bistvu delajo vašo prijavo, da pride v tisti top izbor. Se pravi, da poveste, kaj znate delati, kakšne so vaše spretnosti in pa predvsem, kaj lahko podjetje od vas dobi. Zdaj Leonardo da Vinci je to službo dobil, tako da je očitno uspešno napisal prijavo. Zdaj vem, da boste rekli, mi nismo Leonardo da Vinci, kar je sicer res, ampak tudi on še takrat ni bil Leonardo da Vinci, tako da je moral vložiti tudi nekaj truda v to prijavo, da mu je takrat uspelo, predno je začel graditi svojo kariero. Tako, zdaj pa imamo mi v bistvu za vas že kar prvo vprašanje in sicer glede na to, zdaj smo rekli, da je da Vinci bil uspešen, mene pa zanima mogoče koliko prijav ste pa vi recimo v zadnjem mesecu poslali na delovna mesta. Pa kar pogumno. 15. Ok. Zdaj, ja, dobro, vidim, da ste... Številke se kar spreminjajo. Ja, več kot 8 vas je kar nekaj poslalo. Zdaj pa mogoče naslednje vprašanje, ki je tudi dobro, kar je dobro vedeti tudi za vas, pa je, koliko povabil na razgovor ste pa od tega dobili? Od 15-ih 4 za enkrat. Ok, dobro. Delali bomo na tem, da se to razmerje dvigne oziroma, da dobite vse, bom rekla, za pol prijav bi bilo fajn dobiti razgovore. Je pa seveda tudi kakšna delovna mesta so bila, kakšna je konkurenca. Zdaj res je, da pri prijavi, ko vi poštete neki povprečen čas, ki ga kadrovnik porabi za vaše življenjepis oziroma vašo prijavo, naj bi bil 7 sekund. Zdaj, to ne pomeni, da imamo kadrovniki štoparco, pa dobimo CV, pa v 7 sekundah, če je vredo, gre dalje, če ni vredo, ga vržemo stran, ne gre tako, ampak v 7 sekundah bi naj zvedel iz CV-ja dovolj, da že se odloči, ali bo osebo povabil na razgovor ali ne. Zdaj, to se sicer ne sliši veliko, ampak če imate vi dobro pripravljen CV, jaz lahko v 7 sekundah najdem kar veliko informacij iz vašega CV-ja. Kar se tiče tega razmerja, torej koliko prijav ste poslali, pa koliko povabil na razgovor ste dobili, je odvisno, kot je prej tudi Ksenija, mislim, da omenila kar od nekaj faktorjev. Zdaj med drugim je
res, da je trenutno trg dela se je spremenil. Torej, situacija je takšna, da je več delovnih mest kot pa kandidatov. Tako da so razmere, bom rekla, v prid kandidatu trenutno. Res pa je, da to ne pomeni, da boste zdaj vi kar poslali prijavo, pa boste avtomatsko povabljeni na razgovor, ker vseeno delodajalci še zmeraj iščejo kvaliteto v kandidatu in vi ga morate v bistvu z tem vašim CV-jem prepričati in pa z spremnim pismom. Se pravi, to je vaš prvi stik z delodajalcem in tukaj je tista točka, na kateri naredite prvi vtis in če je ta vtis dober, ste seveda povabljeni na razgovor. Od tam dalje je pa v bistvu na vas, ne več na vašem CV-ju, ali bo ta zaposlitev uspešna oziroma ali jo boste dobili. Konkurenca je, kot smo rekli, zdaj mogoče malo manjša na trgu dela, se pravi, prijav je malo manj, kot jih je bilo pred leti, tako da imate tukaj vseeno večje možnosti, da do razgovora pride. Kot rečeno, pa vseeno je te potrebno delati na prijavah in na vašem CV-ju, da se to seveda zgodi. Zdaj, od točke, v kateri ste v vaši karieri, je odvisno, kakšno obliko CV-ja boste izbrali. Namreč poznamo v grobem, zdaj jaz vas ne bom utrujala z neko ne vem kako teorijo, ampak v grobem ločimo CV-je na kronološke in pa funkcijske. Po obliki. Kronološki je v bistvu ta, ki prevladuje nekako pri nas oziroma kar povsod. To je ta čist tipični CV, ki temelji predvsem na vaši kariernem napredku oziroma na zgodovini zaposlitev. Tukaj v bistvu navajate, bom rekla, svojo zaposlitveno zgodovino, poleg vsega ostalega, kar sodi v CV. Recimo Europass je takšen primer, verjetno poznate obliko Europassa. Spravi, Europass je tipičen kronološki CV in ga večina, jaz bom rekla, tam 90% CV-ov, ki jih jaz osebno dobim, so kronološke oblike. Zdaj, kar se tiče funkcijskega CV-ja, funkcijski CV je zanimiv iz tega vidika, ker je njegov poudarek na vaših veščinah in pa dosežkih. Se pravi, ni toliko poanta v vaši zaposlitveni zgodovini, ampak je poanta v tem, kaj vi znate delati oziroma kaj ste do zdaj delali. In zato je primeren za ljudi, ki imajo raznolike delovne izkušnje. Poleg tega je ta oblika zelo dobra za kandidate, ki iščejo prvo zaposlitev. Se pravi, funkcijski CV je tam, kjer boste vi navedli vaše veščine, ki ste jih recimo preko faksa pridobili ali preko študentskega dela. Dobra stran tega je, da vi potem ne rabite vseh zaposlitev, ki ste jih recimo preko študenta delali, ker je tega ogromno, ampak to samo združite v neke vaše zaposlitvene, torej znanja, izkušnje in pa tudi veščine. Lahko zapišete delo v trgovini, pa napišete pač, kaj ste tukaj počeli, ni pa potrebno navajati zraven, od kdaj do kdaj je to bilo. Sicer na koncu navedete vaše zaposlitve do sedaj, ampak zelo na kratko, tako da to ni v ospredju. Za koga še to pride v poštev? To pride v poštev tudi za kandidate, ki so velikokrat zamenjali zaposlitev. Zdaj, dejansko je res, da delodajalci nimajo preveč radi, če lahko tako rečem, kandidatov, ki pogosto menjavajo zaposlitve. Jaz vem, da pač iz svojih izkušenj, da so tu zadaj včasih popolnoma realni razlogi za to, ampak ko kadrovnik dobi CV in je tam zamenjena zaposlitev vsakega pol leta, to naredi slab vtis oziroma je že to prvi minus. Zakaj? Namreč smatrajo, da je potem takem recimo kandidat ali ni bil dovolj uspešen in je pač moral to zaposlitev zamenjati. Ali pa je enostavno morda nestanovitna, konfliktna oseba, ki prevečkrat menja svojo zaposlitev. In s funkcijskim CV-jem to vsaj na to prvo žogo zakrijete. Tako da takega bi jaz priporočala za osebe, ki so velikokrat pač bile primorane menjati svojo zaposlitev, pa tudi za tiste, ki želijo mogoče prikriti kakšne večje luknje v svoji zaposlitveni zgodovini. Tam pride zelo dobro v poštev ta funkcijski, ker se ne vidi takoj
da ni prva stvar, ki jo kadrovnik vidi, da med letom 17 pa 19 niste imeli zaposlitve ali pa da ste, ne vem, 5 let iz kakršnega koli razloga bili brez. Tudi zdaj bom rekla, da je primeren za tiste, ki želite spremeniti svojo kariero, pa bi želeli navesti vaše veščine, pa znanja, pa izkušnje, ki ste jih pridobivali pred leti, ne zdaj, v zadnjih letih. Tako da za take, če ste spadate med take tipe iskalcev zaposlitve, potem je oblika, ki jo je fajn izbrati funkcijski. Drugače pa za vse druge oziroma za večino iskalcev je pa kronološki CV seveda sploh tam, kjer ste doživeli neki karierni napredek skozi vašo zaposlitveno zgodovino in je to tudi fajn, da se takoj vidi iz CV-ja. Tako da večina, kot sem rekla, uporablja kronološkega in je to čisto ok. Europass je verjetno vam poznan, tako da z Europassom je kot kronološki CV tudi zelo, zelo primeren in zelo pogost. Zdaj, mi smo nekaj malega zdaj povedali o obliki. Bomo pa šli zdaj na videz vašega CV-ja. In zdaj vprašanje, ki ga imamo tu, je, kako pomemben je kadrovnikov videz vašega CV-ja, pa bom rekla, da kar precej, moram reči. Tako da ta vizualna podoba, ki jo boste vi izbrali, je zelo pomembna. Zdaj na začetku sem omenjala mojo zaposlitveno zgodovino, torej jaz sem te CV-je videvala prvič od leta 2007, pa do zdaj so se res spremenili. Tako da vem, da takrat, ko še ni bilo zadev po mailu, ko so prihajale po pošti, je bilo eno obdobje, ko je bilo zelo moderno, da mora pač CV takoj ven skočiti, pa so bili roza CV, pa modri papir, pa eni so bili odišavljeni, pa eni so se svetli. Tako da to je, hvala Bogu, zdaj z maili šlo v drugo smer. Ampak še vedno so nekateri CV ostali taki, ki res tako je, bom rekla, skočijo v tebe. Zdaj odvisni so malo tudi od tega, odkot izhajamo, oziroma kaj je naše okolje, zdaj s tem mislim geografsko. Zdaj Slovenci smo zelo veliki tradicionalisti in naši CV večinoma niso kaj blazno kreativni, so bolj ti standardni, kar ni seveda nič narobe. Recimo iz vlastnih izkušenj lahko povem, mi včasih iščemo tudi kakšne kandidate iz drugih evropskih držav, pa recimo, če imaš oglas za Španijo ali Italijo, tam je zelo taki, je zelo podobac CV-ja, vsi so na eni strani, vsi imajo ogromno piktogramov, zelo malo teksta, sličice različne, se mislim, da ga imamo to, ja, recimo, to je tak primer takega zelo kreativnega CV-ja. Zdaj, jaz vam tega ne bi priporočala razen v izjemnih primerih. Kaj pa so v izjemni primeri, to so pa zdaj specifična delovna mesta. Recimo, če ste vi grafični oblikovalec, apsolutno ja, izberete tako obliko oziroma verjetno sami izdelate. Potem, če ste IT-evec, tudi. Če ste v kakšnem iščete zaposlitev, v kakšnem digitalnem marketingu, se pravi grafičnem oblikovanju, to, kar sem prerekla, izdelavi spletnih strani, potem so ti kreativni CV dobrodošli. Drugače pa je bolje se držati mogoče nekih malo bolj konzervativnih podob. Zdaj, prosim, da ne bo kdo rekel, da je bil na webinarju od Manpowerja, pa je gospa rekla, da ne sme biti kreativni pri izdelavi CV-ja, ker to ni tako, ampak hočem vam povedati, da nikoli ne sme iti ta podoba vizualna, torej kreativnost na račun preglednosti, ker še vedno je preglednost pa tista, ki je, bom rekla, number one pri nas, pri kadrovnikih. Se pravi, zelo smo zadovoljni s preglednim CV-jem in zelo smo nezadovoljni z nepreglednostjo, tako da to bi vam res položila na srce. Zdaj, kar se tiče teh templateov, torej vzorcev za pripravo CV-ja, tega imate na spletu ogromno, mislim, da ima tudi že Word določene vzorce za to, tako da tukaj nekega velikega iskanja ni potrebno. Če želite seveda biti kreativni, lahko tudi sami izdelate popolnoma lastnega. Za vse ostale nas je tu še vedno, torej Europass, ki je zelo, bom rekla,
zelo je pregleden. No. Europass je res, dobi ekstra točke za preglednost, se pravi, te točke zgubi sicer na lepoti, pa na kreativnosti, pa včasih na možnosti oblikovanja, ker če ste kdaj delali v njem, veste, da je zelo težko karkoli spremeniti. Ni pa z njim nič narobe. Jaz dobivam kar nekaj kandidatov, me v zadnjih par mesecih vprašalo, če še lahko Europass pošle, ali se to več ne dela. In ja, lahko, v redu je, ni problema z Europassom nobenega. To je pač standardizirana oblika za Evropsko unijo, tako da vse, kot sem rekla, ne omogoča ne vem kaj, ampak je pa še popolnoma ok, ravno zaradi preglednosti. Zdaj jaz govorim o tej preglednosti, pa kaj to sploh pomeni? Mirjam, a te lahko sem za trenutek zmotam, eno vprašanje smo dobili, oziroma komentar. Europass tip CV-ja je zelo dolg. Običajno posega vsaj kakšno stran več kot kakšna druga oblika CV-ja. Je to ok? Res je. Europass je dolg. To je res. Zdaj, dolg je predvsem, če vi vsega ne uporabite, se pravi, ne izpolnite vsega, kar zahteva, se vam bo na ta način skrajšal sicer. Je pa res, da je kot je zaželjen CV, vendar če ga imate v obliki Europass, ne bo nič narobe, če je malo daljši. Lahko pa določene, mislim, da gre tudi določene razdelke v Europassu izbrisati, oziroma če se jih ne izpolni, niso potem zdrave, tako da se vam na ta način pa CV tudi skrajša. Ja, zdaj preglednost, kaj mislim s tem, ko govorimo o preglednosti? Zdaj, če se spomnite tistih 7 sekund iz začetka, kadrovniki načeloma, dobro, mi, ki delujemo v kadrovskih agencijah, jaz kot specialist, pač iskalec kadrov, imam ogromno časa, da samo CV-je pregledujem. Nekdo, ki pa dela v kadrovski službi v nekem velikem podjetju, pa tega časa nima toliko. Tako da tistim kadrovnikom je fajn prizanest z tem, da jim prihranite čas. In tistih 7 sekund, kar smo prej omenjali, je v bistvu za pregleden CV dovolj, da najdem marsikaj. Torej, če jaz iščem kandidata, ki je strojni tehnik, obvlada AutoCAD, če sta zato recimo dva glavna pogoja, ki jih bom iskala, v preglednem CV-ju to najdem v 2 sekundah. Če pa ste mi vi poslali esej o sebi, potem pa bom morala prebrati vse, kar ste vi napisali, da bom prišla do teh 2 informacij, če bom sploh prišla do teh 2 informacij, če jih ne bom slučajno kje, če bom na hitro brala, spregledala. Tako da to je nekako to, o čem govorimo o preglednosti. Zdaj, če že omenjam ta esejski tip CV-ja, tega prosim ne delajte, ne pišete esejev, ker je to nekaj najhujšega, kar lahko kadrovnik dobi v roko, da dobi na 2 straneh gosto natipkanega teksta, vse od rojstva v UKC-ju pa do zadnje zaposlitve, ker je to zelo dolgotrajno, da ti razbereš iz tega ven, kaj ti je v bistvu kandidat želel povedati, oziroma kaj so njegove tiste res glavne veščine, pa znanja, pa že izobrazbo je včasih težko najti. Zdaj, jaz se pažam, da recimo taki esej tipi, to bilo sicer včasih popularno, da take CV-je pošiljajo kandidati, ki so bili recimo, ne vem, zaposleni 20 let na enem delovnem mestu, zdaj pa želijo menjavo. In se tukaj niso pozanimali o tem, kakvi trendi so zdaj na trgu dela. Spravi, če ste en tak kandidat, ki si po dolgem išče menjavo službe, dajte se najprej malo pogledati, kakvi CV se pošiljajo, ker taki se več ne. Recimo prvi iskalci zaposlitve so pa tu zelo dobri. Moram reči, da so zelo v koraku z temi trendi, tako da pri njih te vizualne podobe pa recimo niso toliko problematične. Tam je mogoče bolj problematično, kaj so izpostavili v svojem CV-ju kot pa karkoli drugega. Zdaj, z roko v roki s preglednostjo gre tudi razdelanost CV-ja. Tukaj mislim, da so sestavine, o njih bomo sicer malo kasneje, da so, v bistvu, da si sledijo ena drugi, da uporabljate alineje, kjer je le možno, in pa, da se pravi ne skačete z enimi informacijami, ne vemo, izobrazbi na začetku, pa na sredini, pa na koncu, ampak da so te zadeve razdelane, strnjene po možnosti po alinejah.
torej pregledne. Zdaj, ko govorimo o preglednosti, je tu še ena zadeva, ki je zelo pomembna in to je uporaba pisave, ki jo uporabljate za, za CV. Zdaj, če tukaj že vidimo takoj na našem slajdu, Comic Sans pa prečrtan, se pravi, to nam pove, ta pisava ni primerna za CV. Za CV tudi niso primerne, neke blazno izumetičene, ne vem, kaj je ta monotype kursiva ali kaj že se ne vem, glavnem, neka zavite pisave tukaj ne pridejo v poštev. Tukaj pridejo tiste klasične Arial, Times New Roman, ali, se pravi, te so nekako najboljše. Zdaj, med temi ostalimi, se pravi, če ni Comic Sans, pa neka zavita pisava, načeloma vseeno, kaj uporabite, ampak če uporabljate eno pisavo, se dajte držati skozi cel CV in tudi jo uporabite enako v spremljenem pismu. Zakaj? Zato, ker je to tudi zelo, bom rekla, mučno, oziroma ne veš, kaj je kandidat želel povedati. Ker če jaz zdaj vidim nekaj v drugi pisavi, ne vem, kaj zdaj to pomeni. Želi to poudariti, je delal copy-paste, pa je pozabil, ali je kakšna druga, ali kaj drugega za tem. Tako da ne spreminjati pisave, držite se ene pisave, lahko pa seveda tam delodajalcev oziroma delovnih mest, pozicij, ki ste imeli, boldate seveda neke stvari normalno, ampak pisave se pa držite ene. Zdaj, kar drugega, mislim, da pri vizualni podobi mogoče niti ne bi imela za pripomniti, razen res pač ta preglednost je v vizualnih podobah. Je pa ena stvar, ki se pa pojavlja, oziroma eno vprašanje, ki se pojavlja vedno znova in to je sicer to, ali vaš CV sestavlja tudi vaša fotografija. Pa me zanima, koliko od vaših CV-jev je takih, v katero vključite fotografijo. Oziroma ali jo, ali je ne. Ste nekje pol-pol, vidim, da. Okay, zares celo več vas je ne, kot da. Tukaj je odgovor v bistvu zelo preprost in sicer odgovor, ali naj stavim fotografijo v CV je, kakor želite. Tu ni ja, morate ali ne, ne smete. Je pa res, da je fotografija recimo en zdaj taki prvi osebni stik, ki ga kadrovnik ima z vami. Se pravi, najprej bo videl vašo fotografijo in fotografija je pač taka stvar, oziroma vizualna podoba vaša, ki lahko vzbuja določene negativne ali pozitivne čustva, če lahko temu tako rečem. Zdaj pač vsi smo ljudje, tudi kadrovniki so ljudje. Tako da, če ste vi podobni kadrovičemu bivšemu možu, bo to mogoče negativno vplivalo na izbor. Dobro, zdaj se malo šalim, ampak dejstvo je, da vizualno, če je neka podoba nam privlačna, potem, oziroma nek človek privlačen, fotografija človeka privlačna, bomo tej osebi pripisali več pozitivnih lastnosti, medtem ko bomo nekomu, ki nam je manj simpatičen, pripisali več negativnih lastnosti. Ne eno, ne drugo ni ok. Ampak tako pa če, ker smo ljudje. Zdaj, kar se tiče fotografije, ki jo vi pa prilagate, pa kot smo rekli, ni važno, če jo ali ne, ampak če jo, pa mora res biti primerna fotografija. Se pravi, ne fotografije s sončnimi očali, ne fotografiji z otroci, pa z domačimi živalmi, pa ne vem s čim. Recimo, zdaj, če mi vi pošljete fotografijo, kjer ste na neki skalni polici 300 metrov stran v anoraku, pa s sončnimi očali, je tako, da je ne bi dali. Zdaj, edino, kar sem zvedla od vas, je, da radi hodite v hribe. To je res. To je ena informacija več, ki jo imamo od vas potem. Ampak slika vseeno na CV-ju mora biti profesionalna, korporativno. No, ne rabi biti zdaj, da gre se k fotografu, ampak da je res nekaj profesionalnega.
Tisti, ki imate LinkedIn profil, zdaj LinkedIn profilo je pa tako, da tam pa verjetno v večini primerov pomate fotografijo, ker na LinkedInu je pa tako, da v bistvu vaš profil nekako se smatra za nepopolnega brez fotografije. Torej, tisti ste v bistvu kar zadevo lahko hitro rešite, ker tako fotko, kot jo imate v LinkedInu, je fajn, da jo imate tudi na CV-ju. Namreč to dela tudi, bom rekla, to smo zdaj že na nekem drugem levelu, ampak nek vaš osebni branding, se pravi, da ste konsistentni v določenih stvarih, med drugim tudi v fotografijah predstavnih, ki jih imate na portalih, kjer iščete zaposlitev oziroma kjer se pojavljate sploh. Ja, zdaj fotko smo obdelali, zdaj pa pridemo še do dolžine CV-ja, kar smo že spred tudi malo dotaknili. Torej, kako dolg je dejansko vaš CV? Ok. Vidim, da ste uspešni tukaj. Oziroma, da tukaj sledite smernicam. Ok, zdaj daleč največ vas je reklo dve strani. Dve strani je super. Tri strani je še vedno super. Štiri strani, če se da kaj skrajšati, bi bilo fajn. Ena stran, odvisno, če je tak CV, kot smo ga prej pokazali, ta kreativn z nekimi piktogramčki, pa vsemi sličicami, pa z ne vem čem se, je tudi ena stran dovolj. Če ste dobili vse podatke, ki morajo biti na eno stran, ni nič narobe, se pravi seveda, če niste SEO napisali. Ampak drugače, idealna dolžina CV-ja je 2-3 strani. Lahko je, se pravi, nekaj več, sploh recimo, če ste kakšen, bom rekla, profil akademski ali pa menedžerski, tam je lahko tudi kaj več, ker pač neke zadeve mogoče morajo biti priložene. Drugače pa je bolje, da priloge, različne priloge, ki jih imate od izobrazbe ali pa različnih izobraževanj, če jih prilagate že na začetku, jih dajte ločeno, ne v CV. Ker je potem v bistvu zelo dolgo vse skupaj, tako da je boljše, da je to ločeno. Edina zadeva, ki jo lahko združite z CV-jem, je pa spremno pismo. Čeprav načeloma ne bi bile ločeni, ampak zdaj ugotavljam zadnje čase, da preko teh portalov, ko imajo podjetja, torej tudi podjetja spletno stran, kjer je prijava možna samo preko spletne strani, včasih ne sprejme več kot eno pripombo. In tam je fajn, da mogoče to dvoje združite v en dokument in s tem pošljete oboje, tako da ne izbirate pol ali ne pošljem CV ali spremno pismo, ker oboje mora biti zraven. Ja, zdaj smo pa mi prišli do sestavin, ki jih pa vaš CV mora vsebovati. Zdaj, ja, prve so kontaktne informacije. Torej, res se ne zgodi veliko krat, da bi dobili CV brez kontaktnih informacij. Čeprav ne morem reči, da se še meni ali pa mojim kolegicam to še ni zgodilo, ampak načeloma kontaktne informacije so zmeraj prisotne. Torej, ime in priimek, absolutno. Naslov, zdaj, naslov je spet ena od teh sestavin, s katerimi se, če tuje smernice gledamo, se že temu malo izogibajo. Torej, da naslova ne pišejo predvsem zaradi varstva osebnih podatkov, po vsega, kar je zdaj na zelo visokem nivoju povsod. Tako da ti CV-ji, ki jih jaz dobivam iz tujine, ponavadi nimajo naslova, imajo pa samo kraj bivanja. Zdaj, za nas, ki živimo v Sloveniji, je kraj bivanja pomemben. Pomembno pa je tudi to, če imate vi kakšno začasno bivališče ali možnost bivanja, ki druge, potem dajte to kar v kontakte zraven. Zato, ker je fajn vedeti, da recimo, če mi imamo razpis za delovno mesto v Mariboru, pa ste vi iz Ljubljane, imate pa možnost bivanja tukaj, potem v Mariboru dajte to zraven napisati, ker ste lahko na ta način izločeni, ker ste pač za neko podjetje morda odpredaleč, če menijo, da se boste vsak dan vozili na te relaciji. Telefonska številka seveda mora biti in pa e-mail naslov. Zdaj pri e-mail naslovu bi jaz samo predlagala mogoče nekaterim, da dajte si narediti e-mail naslov, ki je primeren, ker
Zdaj, če ste vi neki zelo profesionalni CV imate, pa ste ne vem kakve izkušnje imate, menedžerske izkušnje celo ali karkoli, pa imate CV, zdaj se bom zmislila, cute bunny 93, avto na Gmail, potem se človek malo vpraša. Tako da, mogoče je fajn, da si ta CV oziroma ta email naslov nek z imenom in priimkom se približno naredite za potrebe pošiljanja CV-ja in pa prijav. Zdaj, eden od bolj perečih osebnih podatkov, ki naj bi bili v CV-ju, je letnica rojstva. Zdaj, opažam, da zadnje čase so kandidati začeli pošiljati CV-je brez tega podatka. Sploh kandidati, ki so tam nekje, ko jaz, se pravi, konc 70-ih se že začenja malo manj pojavljati. Razumem, da če ste recimo malo starejši, pa iščete novo zaposlitev, da se bojite, da vas bodo zavrnili zaradi vaše letnice rojstva. To je, mi je jasno. Morate pa vedeti, da kadrovnik iz vašega CV-ja takoj, če ste navedli vašo izobrazbo, kdaj ste zaključili srednjo šolo ali pa začeli na faks hoditi, bo takoj izračunal, kdaj ste rojeni. Tako da tukaj vam mogoče to ni toliko niti vprit, če ne napišete. Zdaj, kar pa ne sodi v CV, recimo, so pa podatki o vašem zakonskem stanu, o številu otrok, se pravi ne pisati pri kontaktnih informacijah, nekateri že napišejo ime in priimek, pa bolj napišejo moški, pa izven zakonska skupnost. To nas ne zanima in tudi je popolnoma nerelevantno, so te informacije res nerelevantne, če vas želimo povabiti na razgovor ali pa morda ne. Izobrazba je potem naslednja zadeva, ki se ponavadi sledi. No, zdaj te sicer sestavine lahko malo zamenjate, to je odvisno tudi od vizualne podobe CV-ja, ampak pri izobrazbi pač navedete, začnete za to, ki je zadnje dosežena in greste potem dole, recimo, ne vem, fakulteta, naziv izobrazbe, ki ste jo dosegli, stopnja izobrazbe, ustanova, kraj in pa leto. Če izobrazba ni končana, dajte napisati začetek, pa črtica pa v teku. Zdaj, če začetek leta 96, potem vemo in vi in mi, da ni v teku, ampak je nedokončana, tako da lahko napišete nedokončana, čist nič ni narobe, če ste vi 4 leta hodili na, ne vem, strojno fakulteto, pa niste diplomirali, je vseeno to fajn vedeti. Zdaj, tukaj ne navajati recimo kakih teh seminarjev, pa tega, to bo prišlo potem v drug razdelek, se pravi tam, kjer so seminari, certifikati, neformalna izobraževanja, tu je formalna izobrazba. Edino lahko navedete mogoče kakšne strokovne izpite tukaj, ki so nujni za to delovno mesto, za katero se prijavljate, to pa lahko v ta razdelek pri uradni izobrazbi že navedete. Potem sledi v bistvu opis vaših veščin. Zdaj, Mirjam, sem zmotila biti samičkan. Eno vprašanje imamo glede izobrazbe. Kako daleč v preteklost navajamo izobrazbo? Naprimer, srednja šola. Te imate vi zaključeno strojno fakulteto, recimo. Pa ste hodili, tudi ste strojni tehnik bi najprej, pa ste bolj šli študirati, pa ste zdaj inžener strojništva, potem ni nujno, da jo navedete, no, kar se recimo mene osebno tiče, mi to ne pove potem kaj dosti. Bi mi pa povedalo recimo veliko, če ste pa vi ekonomist, se pravi diplomiran ekonomist, pa imate kakšno tehnično srednjo šolo izobrazbo. Tam pa je fajn, da potem tudi to srednjo šolo navedete. Ker včasih iščemo koga, ki ima to kombinacijo znanj tehničnih pa ekonomskih, pa je fajn to vedeti, da je ta oseba vseeno ima nek stik, je imela za strojništvom do sedaj, ali pa pač zdaj govorimo o strojništvom, pa lahko je karkoli. Imamo še eno vprašanje glede izobrazbe. Če jo je smiselno jo zamolčati, torej, naprimer, če je najprej delo gostinsko, potem pa gradbeno. Zdaj pa gradbenik, se upravičujem. Napišite oboje. Čisto nič ni narobe. Če ste vi izobrazbo zamenjali vmes, ni nič narobe. Je pa fajn, tako kot sem rekla, da oboje napišete. Tudi če zdaj delate kot gradbenik, pa imate, ne vem, gostinsko končano, pa še gradbeno, dajte oboje napisati.
Ker izobrazba je taka zadeva, ki vas bo na razgovoru, če ne prej vas bo na razgovoru vprašali, kaj ste po izobrazbi takoj, če ne boste v, oziroma tako bo, poklicali vas bodo, pa vas bodo vprašali, kaj ste pa, kje ste pa hodili v šolo, oziroma kaj je vaša izobrazba. Tako da je čisto ok, če jo navedete, oziroma tudi, če jih navedete več, če so dokončane. V bistvu sem delal prvo gostinsko, kuharsko, potem sem šel na ekonomsko, pa iz ekonomske na gradbeno. Ne zaključujem višjo gradbeno diplomo, še imam za napisati. Ok, se pravi, to imate v teku? Ja. Zdaj v tem primeru, pa iščete v gradbeništvu? Ja. Ok, potem lahko navedete v bistvu srednješolsko samo gradbeno, pa to nedokončano gradbeništvo, ki ga imate. Uh-huh. Če ne boste iskali več nikoli v gostinstvu, potem je ni potrebno omenjati še zraven. Aha. No, se ekonomsko bi napisal kot prekvalifikacijo, ko sem delal pa gradbeno zdaj, kot nedokončano. Je to nekako na vas, no. Lahko se... Tukaj jaz ne bi imela nobenih zadržkov ali navesti, to bo pa potrebno, glede na to, da boste vi vašo kariero nadaljevali oziroma je vaša želja, da nadaljujete v gradbeništvu, bi pa navedla tam, če ste odprti za vse priložnosti različne, tudi za gostinstvo, potem pa bi vse navedla. Hvala. Ja, mi smo ostali pri veščinah. Torej, pri veščinah, kaj to sploh pomeni? Zdaj v angleščini ločijo hard skills pa soft skills, ki jih je fajn navesti. Pri nas večinoma so to razdelki strokovne kompetence. Če napišete strokovne kompetence, bo čisto ok. Zdaj pa kaj tu navedemo? Ti soft skills, to so načeloma ti, ne vem, podatki o tem, da ste dinamična oseba, da ste vodja, da znate voditi skupine. Se pravi, neke veščine, ki jih vi niste pridobili z študijem ali oziroma s šolanjem ali z zaposlitvijo, ampak so nekako del vas. Tukaj recimo ena taka zadeva je komunikativnost. Jaz mislim, da odkar gledam CV-je, ne vem, če sem že dobila kandidata, ki ni napisal, da je komunikativ. Vsi napišete to. Tako da zdaj to je pa vprašanje, kaj to za vas pomeni. Ali to pomeni, da vi radi govorite s kolegi po telefonu ali na kavi, ali to pomeni, da ste vi dobri v tem, da navezujete stike, recimo tudi z kakšnimi, bom rekla, strankami. Spreče komunikacija z strankami, potem dajte to napisati, komunikacija s stranko ali pa iskanje novih poslovnih priložnosti, se pravi, kot če iščete v prodaji. Te hard skills, torej te veščine, to so pa v bistvu neke čisto konkretne veščine, ki ste jih pa vi pridobili, torej kot rečeno ali z izobrazbo, še verjetneje pa z vašimi izkušnjami. Recimo varjenje po mikmak postopku, obvladovanje carinskih poslov, obvladovanje kadrovske administracije. Se pravi, vse to lahko navedete pod razdelek strokovne kompetence. Ostale veščine, ki še sodijo tu zraven, oziroma so pa jeziki in pa digitalne kompetence. Zdaj pri jezikih, dajte uporabljati to evropsko lestvico znanja jezikov, to pomeni od A1 do C2. Zdaj, če vi napišete pasivno pa aktivno, je to lahko zelo širok pojem, kaj je za vas pasivno pa kaj aktivno. Jaz vem, da uradno ne veste, ali ste, ne vem, B2 ali ste B1, ampak vseeno v tej, če poiščete to evropsko lestvico jezikov na internetu, boste približno, tam imate opisano tudi, kaj pomeni, katera stopnja in približno se boste zagotovo našli nekje. Tako da to je pri jezikih, bi rekla, da je to. Kar se digitalnih kompetenc tiče pa, zdaj, če kdo iz IT-a, za njega to ne velja, tam je drugačna zadeva, ampak kar se pa tiče vseh ostalih, pa dajte tu napisati, zdaj Microsoft Office, mislim, da vladamo, mogoče da pišete tudi, da ste zelo dobri v Excelu, če ste. Sicer pa, kar se tiče programov, dajte res napisati vse programe, ki ste jih uporabljali, sploh če ste v kakem SAP-u delali, to je zelo zaželjena zadeva. Napišite tudi programe, ki so bili interni, pa dajte zraven v oklepaj napisati, če je šlo, ker bodo, čeprav internega programa drugo podjetje ne pozna, bo vedelo približno, če boste napisali, za katero področje je, če bo tudi nekaj podobnega uporabljajo, da se vas da zagotovo prej to naučiti, da ste že nekaj z nečim podobnim srečali.
Mirjam, še eno vprašanje imamo glede tujih jezikov, če so certifikati prednost, naprimer Cambridge Advanced English. Zdaj je odvisno, zakaj se prijavljate oziroma na kakšno pozicijo se prijavljate. Če imate karkoli, bom rekla, kakršenkoli certifikat je vedno prednost. Je pa res, da če je za delovno mesto zadostuje, ne vem, neki B1, B2 znanje jezika, pa da to ni toliko pomembno, potem ta prednost tukaj ne bo prišla v ospredje. Zagotovo pa navedite, da imate ta certifikat in sicer tu bomo prišli do tega opcijskega dela, pravi v razdelku, kjer boste govorili o certifikatih, projektih, neformalnih izobraževanjih, zagotovo navedite. Je pa lahko, se pravi, to prednost pri določenih zaposlitvah, to pa morate potem iz razpisa razbrati, ali bo to neka vaša prednost pri tem razpisu ali pa morda ne toliko. Nekje zagotovo navedite. Ok. Ksenija, še imamo kaj? Samo še en komentar od Katje, da se pri znanju jezikov ne navaja, če je ta na nivoju A1. Ok. Mogoče boljše, ja, ker potem je dobro, neke osnove znate potem, če ste A1, vseeno morajo biti neke osnove, ker mislim, da v tem list je vseeno A1 neka stopnja, na kateri se znate vse predstaviti ali pa vse neke osnove razumete, tako da ta A1 bi jaz mogoče navedla, če je kakšen eksotični jezik, ki ste se ga mogoče malo učili, pa imate malo stika s tem, bi potem vseeno je A1 neko znanje, čeprav zelo minimalno vseeno je. Ok, pri zaposlitvah smo ostali, zdaj prišli smo do dela, kjer v CV-ju navajate vašo zaposlitveno zgodovino, torej kronološki pregled zaposlitev. Zdaj, tukaj je smiselno, da navedete in delovno mesto in čas trajanja zaposlitve in pa tudi ime podjetja, v katerem ste bili zaposleni. Če ste še zaposleni v tem podjetju, pa ne želite takoj v CV-ju navesti imena, lahko napišete mogoče samo branžo za začetek, pa boste to na razgovoru povedali, kje ste zaposleni. Kar se tiče časa trajanja zaposlitve, je zelo smiselno, da navedete mesec, letni in pa letnico. Zdaj, zakaj? Če ste zaposleni bili nekje od leta 2000 do 2015, je vseeno, v katerem mesecu ste začeli po zaključili. Ni pa vse eno, če je bilo to leto 2013-2014, se pravi, če ste od decembra 2014 do februarja 2014, je to velika razlika, kot pa če ste bili polni dve leti. Potem navedete delovne naloge, najbolje, kot smo predgovorili, po alinejah, tam nekje 5 do 10, bi jaz rekla, maksimalno 10. In pa ta vrstni red skušate spreminjati, se pravi, to je za en del CV-ja, kjer je fajn kaj spremeniti, da date tiste, ki so nekako najpomembnejše za določeno delovno mesto na vrh, med prve tri. Pa ko boste se na kaj drugega prijavljali, ker bo mogoče katera od teh malo manj pomembna, bo pa katera, ki ste jo tudi delali, pa ste jo mogoče imeli na 5. mesto, jo dajte malo više. Ker najprej pogledamo prve tri približno. Vse pogledamo vse, ampak prve tri so tiste, ki nekako najbolj najhitreje pridejo do izraza. Tukaj imamo še eno vprašanje. Je v tem primeru smiselno izpostaviti tudi dosežke? Naprimer, za neko XYZ rešitvijo sem podjetju prihranil 5% letnih stroškov. Okay, hvala za to, ker zdaj ste mi prihranili, da malo manj lahko govorim, ker je bil to moj naslednji komentar dosežki. Torej ja, navedbo delovnih nalog, če so kakšni posebni dosežki, dajte zapisati to. Z enim bullet pointom dosežki, pa zelo na kratko. Tako kot je bil za ta primer, je zelo fajn, če je to prikazano v nekih številkah, v nekih procentih, se pravi, da je vidno, da je res, da se v bistvu vidi, da je tu nek dosežek konkretno z nekimi številkami prikazan. Vem, da je to lažje prikazati, če ste prodajnik, kot pa v kakšnih, ne vem, če ste v kadrovski službi, ampak tam pa imate kakve druge zadeve, ki jih je pa fajn omeniti, da ste jih v tem času dosegli. Ne zdaj tu pretiravati, tu dajte res tisti top dosežek, ki ste ga v tej zaposlitvi, kar smatrate, da je vaš
največji dosežek v tej zaposlitvi, to bo pa tudi verjetno vprašanje na razgovoru, ker je to zelo pogosto. Potem imamo pa mi še opcijske zadeve, torej kaj je fajn priložiti. Torej, vse o dodatnih izobraževanjih, seminarjih, certifikatih, raznih projektih, nagradah, karkoli tega imate, lahko navedete na koncu. Na koncu lahko navedete tudi reference, se pravi, na koga se lahko obrnejo v določenem podjetju. Seveda se prej s temi ljudmi pogovorite, da vam bodo res dali referenco. Če že imate pisno referenco, jo lahko priložite posebej pri prijavi. Hobi so pa ena taka stvar, ki je spet ali ja ali ne, nekateri hobije kar navajajo, nekateri ne. Fajn je mogoče, da jih navedete, ker so vseeno nek stik z delodajalcem oziroma neka osebna nota je tu not, če vi navedete hobi. Če boste vi navedli, da ste, ne vem, vzrejate, ne vem, rodezijske grebenarje, pa sem jaz nora na pse, potem se bova midva že malo tako povezala, predno se sploh vidiva. Tako da tu je zelo primerno kaj takega, sploh je pa, recimo čisto konkreten primer, če iščemo prodajnika, ki ima neke tehnične izkušnje, pa ga nimamo, ker imamo prijave same ekonomiste. In eno teh ekonomistov je navedel, da je v prostem času popravlja starodobnike, bo tisti prvi, ki bo na vrsti za razgovor. Ker za njega vem, da ima neki tehnični smisel, mora imeti, če se s tem ukvarja. Tako da hobi so lahko v bistvu prednost pri tem. Razen imate kakaj zelo čudno hobi. Prorejši ne. Zdaj smo pa že pri naslednjem vprašanju in sicer ali poleg CV-ja pošiljate tudi spremno pismo. Namreč spremno pismo je ravno tako pomembno kot dober CV, je pomembno tudi dobro spremno pismo. Merjam, samo še eno vprašanje, vezano na hobije, hobije nas verjetno naredijo tudi bolj zanimive. Ja, absolutno. Hobi je ena stvar, ki jaz se zelo rada vidim, da kandidati napišejo svoj hobi. Tudi če ni moj hobi to, ampak mi je zelo nekako bliže mi kandidat naenkrat, če vem, v čem se ukvarja v prostem času. Zdaj, pri hobijih tudi vas veliko napišejo z družino, čeprav družina ni ravno hobi, ampak so pa to zadeve, ki kandidata zagotovo naredijo bolj osebno noto, da vsemu skupaj. Tako da hobije, če jih le imate, jih kar pogumno navedite. Ok, zdaj smo pa pri vprašanju, torej o spremnem pismu. Ok. Ok, ste kar pridni. Dobro, zdaj vas je, mislim, 82%, kar nekaj vas je napisalo, da prilagate spremno pismo, ne pa vsi. Jaz bi res priporočala, da spremno pismo zmeraj napišete in ga priložite. Zdaj, kaj to pomeni, zakaj? Mi smo zdaj pripravili CV, z CV-jem smo relativno zadovoljni, ampak mimo en korak naprej še pri naši prijavi in to je dobro izdelano spremno pismo. Zdaj, kaj je v bistvu namen spremnega pisma, če se prej spomnite Leonarda da Vincija? On je v bistvu povedal vojvodi Milano, kaj lahko on naredi za njih. In v bistvu je to tudi namen dobro spremno pismo, bo povedalo, kaj vi lahko za to podjetje naredite. In pa v bistvu v spremnem pismu vedno navedite te izkušnje in pa znanja oziroma se predstavite na način, kot zahteva razpis od vas. Torej, vedno ga prilagajate, vedno morate prilagoditi spremno pismo, vsi vi lahko pustite več ali manj enak pri prijavah, pri spremnem pismu pa se morate zmeraj potruditi in ga napisati za vsako podjetje posebej. Najprej preglejte oglas, razmislite, kaj je od tega kandidata podjetje želi. Ne ponavljajte informacije iz CV-ja, ampak tukaj poskušajte povedati nekaj novega.
odgovorite na to, kaj razpis od vas zahteva. Fajn je tudi, da si pogledate pred tem spletno stran podjetja, se mogoče malo pozanimate pri kom o tem podjetju, pa poskušate zvedeti tudi mogoče malo, kaj to podjetje od kandidatov želi oziroma kakšni tipi kandidatov so tu dobrodošli, kakšne, da lahko potem tudi kakšne svoje osebnostne lastnosti v spremnem pismu poudarite, za katere menite, da, da so temu podjetju blizu. Pravi, da postanete nekako spremnim pismom njim bliže oziroma da po spremnem pismu res vidijo, da ste dober kandidat za njih. Namreč, če boste spremno pismo dobro napisali, se lahko zgodi in boste zaigrali na to noto, da ste vi temu podjetju blizu, da bo kakšna kadrovnica, če mogoče ne ustrezate ravno vsem zahtevam, vašo prijavo shranila, pa rekla, ta kandidat se mi zdi zelo dober, ampak ni ravno, da bomo poklicali, ko bo nekaj bliže temu, kar zaišče, kar bomo pozneje iskali. Tako da si zvišate to možnost povabila na razgovor, mogoče kdaj v prihodnje, če je spremno pismo dobro napisano. Ne sme pa biti dolgo. Se pravi, spremno pismo mora biti tam največ 400 bez, 300 do 400 bez, ne več. Se pravi, spet ne spet napisati, ne cele svoje življenjske zgodbe v spremno pismo navajati, pa kaj pa je sploh najbolj pomembno pa je, da tukaj ne začnete s kakšnim opisovanjem, zakaj s prejšnji službi ni bilo ok. Tega nikoli ne navajate, niti pa tudi na razgovor o tem čim manj. Ker na to so pa vsi delodajalci precej občutljivi, če blatite svojega prejšnjega delodajalca, tega nikjer ne. Ne razgovoru pa niti ne omenjati karkoli tega v spremnih pismih. Tako, zdaj pa smo mi prišli še do napak. Zdaj tukaj vidimo en primer. Mogoče se vam zdi, da takega CV-ja ne moreš dobiti, ampak verjamite mi, da ga lahko dobiš. Se pravi, tukaj je vse pomešano, pisave ne štimajo, izgled ne štima, se pravi, nič ni tako, kot bi moralo biti. Kaj pa so najpogostejše napake, s katerimi se mi srečujemo v življenjepisih? Torej, prva je recimo vrstni red navajanja zaposlitev. Prej sem mogoče to pozabila omeniti. Vedno začnite z zadnjo zaposlitvijo pri svoji kronološkem pregledu zaposlitev. Vedno z zadnjo. Zakaj? Zato, ker po defaultu se v CV-ju naj bi tako navajalo. In kadrovniki so tega navajeni. In če kadrovniki išče vodjo prodaje, ki mora delovne mesto vodje prodaje, pa vi obrnete vrstni red, pa ste bili prej prodajalec, bo najprej pogledal, ker bo najprej odprl vaš CV v previewju na mailu, pa bo videl prodajalec, letnice ne bo gledal, bo zaprl. Čeprav ste vi zdaj mogoče že 10 let vodja prodaje, ampak ne bo prišel do tja. Tako da vedno preglejte spremno pismo, dajte ga še nekomu drugemu zabrati in pa CV, da vam najde pravopisne in slovnične napake, ker se veste, enkrat jo spregledaš, jo boš potem vedno spregledal, tako da je fajn, da vam kdo drug to pregleda. So pa določeni kadrovniki, ki so zelo občutljivi na to, jaz sem med njimi, tako da prosim, dajte to res vedno preveriti. Zdaj, ko pišete spremno pismo, imate ponavadi glavo z naslovom delodajalca, potem pa prijava na razpisano delovno mesto, pa naziv delovnega mesta. Zelo, zelo moteče oziroma ena izmed najbolj motečih stvari je, če ste vi pozabili napisati trenutno naslov tega, komu zdaj pošiljate, pa ste pustili prejšnjega delodajalca not. To je zelo slabo, tako da to res vedno preverite. To smo pa že prej omenjali, torej predolgi CV in pa različne pisave, se pravi različnih pisav se res izogibajte. Se pravi, napak je absolutno še več, ampak mogoče so te, recimo ta vrstni red navajanja zaposlitev vam lahko najbolj škodi. Medtem, ko so pravopisne in slovnične napake, pa te zadeve so pa bolj to, kar delodajalca oziroma kadrovnika najbolj zmoti. Nič od tega pa ni fajn. Tako da poskušajte se temu izogibati. Zdaj mislim, da smo mi prišli, kar se tiče našega uradnega dela do konca.
Če je kakršnokoli vprašanje, mislim, da bo Ksenija vskočila zdaj. Jaz se vam zahvaljujem. Tako da, kadarkoli v prihodnosti, lahko svoj CV pošljete na ta mail, pa lahko gremo skozi, pa se tudi pogovorimo o kakšnih zaposlitvenih možnostih, ki bi jih lahko v prihodnje našli. Počakamo še malo, če se bo kdo še v pogumu. Drugače pa ja, pa verjetem kar tebe direktno, ne, Mirjam? Tako. Kar na domeni miriam.kmetic@afnamembar.si. Imamo še eno vprašanje. Kako je z navajanjem porodniške? Jo zapišemo na CV oziroma na spremno pismo ali ne? Zdaj, če ste zdaj recimo v porodniški, pa iščete za mogoče čez dva meseca novo priložnost, potem to absolutno dajte napisati, lahko napišete že na začetek, čeprav bolj primerno je, da napišete to v spremno pismo, spravi, da ste v dopustu. Kar se tiče porodniške, ki ste jo pa imeli pred 7 leti, pa je ne navaja. Se je ne navaja. To se potem na razgovoru, če bo mogoče kadrovnika zanimalo, ne vem, načeloma je tako, da kadrovniki, če imajo osebe, ki je ženskega spola, pa vidijo tam mogoče par mesecev prekinitve, je vsem jasno, zakaj je šlo. Tako da ni potrebno za vsako porodniško vmes, da si bil to pisko. Edino, če ste zdaj na porodniški, pa za prihodnost iščete nekaj novega. Imamo še eno vprašanje. Recommendation letters. Koliko pisnih referenc se priporoča, če se išče zaposlitev v tujini? Naprimer Avstrija, Nemčija, Švica. Zdaj, odvisno, za kakšno delovno mesto se prijavljate, je pa res, da poskušajte dobiti reference, referenčna pisma tam, kjer je le možno. Razvojni inženir. Ok. Ne more jih biti preveč. Se pravi, tam, če boste dobili 3 referenčna pisma od vaših bivših delodajalcev, je to že zelo dobro. Zdaj, če bi si želel kdo še mikrofon vključiti, si seveda lahko vključite, lahko napišete v chat poželjeno. Aha, sem trenutek. Se upravičujem, prehiter sem enter stisnil. Kar izvolite, lahko tudi poveste. Primer pravega spremnega pisma, če imate mogoče. Tek in napravo. Filing. Ok, primer spremnega pisma. Zdaj, tukaj sebi ga nimam, lahko pa, če ste zdaj si mojim e-mail naslov napisali, pa mi lahko pošljete mail, pa vam ga bom jaz po mailu poslala. Ok, hvala. Napišite samo, da ste bili na webinarju, pa da smo se zmenili, da vam pošljem primer spremnega pisma. Vredo? Dele sem jih v aktivnim iskanju, pa bi rad, da to čim prej. Lahko mi pošljete tudi CV, kot ga imate pripravljenega, pa greva mogoče skozi, pa bova videla, kaj se da še popraviti, pa če imamo mi kakšno varianto za vas. Hvala. Ok, zdaj imamo pa še eno vprašanje. Če želim zamenjati tip zaposlitve iz akademskega okolja v zasebno podjetje, kater tip CV-ja mi priporočate? Ja, če želite iz akademskega okolja v zasebno podjetje, zdaj, če boste želeli v neki tej, bom rekla, da ga sicer menjujete iz akademskega okolja, ampak nekam v zasebno, če so to izkušnje, ki ste jih do zdaj pridobili, pa bo to še vedno neka nadgradnja, ali pa se na nekem istem levelu ostanete, potem je to lahko kronološki, sicer bi pa mogoče bolj priporočala funkcijskega tukaj. Ok, in imamo še en komentar. Delodajalci v tujini so navajeni, da se ob koncu zaposlitve napiše delovno spričevalo, tako da so vsa priporočila dobrodošla. Posod dobrodošla, tako da več, če so, pač samo, da so dejansko priporočila od delodajalcev. Tukaj ne morem,
ne morate grešiti, da bi bilo kaj preveč. Tu je lahko samo premalo, čeprav dobro, zdaj v Sloveniji nismo toliko navajeni, da vsak pošle zraven priporočilo. Mogoče imamo bolj navado, da se obrnemo kasneje na delodajalca, če je to bodoči delodajalec od nas želi. Miriam, jaz imam pa to eno vprašanje. Koliko se pa dejansko preverja potem te reference? Ja, zdaj zato z novim GDPR-jem pa s to varnost sem včasih malo na tankem ledu, ampak občasno delodajalci to preverijo. Je pa najboljše, kar je možno, pa je, da imate vi že z pismom, priporočilnim pismom, da ga že zraven pošljete. Se pravi, da ta del preskoči. Se pravi, da delodajalcu ni potrebno samemu to preverjati, ampak da je to že na voljo. Zdaj, tukaj pri referencah, to je en bonus. Se pravi, mogoče ne bo nihče preverjal zdaj za nazaj, kaj ste vi počeli, ampak če pa imate priporočilo, že, da je že tam, da je že na mailu delodajalca, mu pa to pove, da so bili z vami zadovoljni nekje v preteklosti že, kar je absolutno samo plus. Sploh, če ste v kakšnih zaposlitvah, kjer ste morali oditi, ker se je prišlo do kakre reorganizacije ali pa do česa takega, tam res prosite, da vam to napišejo. Zdaj pa še eno vprašanje, na katerega bom jaz odgovorila. V bistvu, ja, torej dobili bote pač link do posnetka webinarja, tako da si ga lahko pogledate. Kljub, pač niste zamudili priložnosti, no, tako. Ok, še malo počakava. Ok. Če med izobraževanjem opravljaš tudi usposabljanja v podjetjih oziroma delov v poletnem času, je to priporočljivo navesti v CV-ju? Ja, če to ne pomeni, da ste zdaj stari 40 let, potem ne navajati, kaj ste pred študentskim časom delali, ker več ni relevantno. Če ste pa iskalec prve ali druge zaposlitve, pa absolutno ja. Sploh, če je to delo v tem rangu, kjer zdaj iščete, se pravi v podobni sferi oziroma v podobni branži. Okay. Mogoče še kdo? Ok. Potem pa jaz predlagam, da kar zaključimo, Mirjam. Ja, Ksenja. Ja, kot rečeno, dobite tudi link na e-mail. Aha, še eno vprašanje imamo. Ali je možno poslati svoj CV in pismo, pa nam podate feedback? Je možno. Okej. Potem, ko se že skoraj poslovimo, potem pa pride še eno vprašanje. Ok, potem pa dajmo zaključati. Kot rečeno, ja, dobite link. Najlepša hvala iz moje strani. Pa še tebi predajam besedo, Mirjam. Hvala vsem. Jaz upam, da ste odnesli vse, kot sem rekla na začetku, vse eno informacijo, ki vam bo koristila. Kot rečeno, če so kakšne vprašanja, ki se jih boste zdaj naknadno spomnili ali karkoli, če želite, da se malo vaš CV pregleda, z naše strani, kar pogumno na moj mail lahko posredujete, napišite mi samo, da ste bili na tem webinarju, da bom vedela, pa se bomo slišali oziroma bomo skomunicirali kako naprej. Najlepša hvala, na svidenje. Adio.